Človeško življenje je onkraj tesnobe, ker nikoli ne more storiti napake. Če živimo, živimo, če umremo, umremo, če trpimo, trpimo, če nas je strah, nas je strah. Tu ni problema. Ne moremo biti krivi za to, da umiramo. Ne za strah, ne za to, da nam trpljenje ni všeč. To ni nekaj, kar bi morali preseči. Ko tega ne razumem, je tudi moje nerazumevanje del tega istega. Prišli smo sem, vsak po svoje in za sebe, posledično tudi za druge. Naj bo danes tako, drugače ne more biti. Matej Klemen, hvala za ponoven sprejem mojega povabila. Z obema sem se že ure in ure pogovarjal. Danes sem si pa zamislil, da bi vaju skupaj imel, pa ne vem zakaj, bomo videli zakaj. Mogoče lahko začnemo s tem, oba že zadnjih 20 let delata z ljudmi. Kaj sta opazila, da se je v zadnjih 20 letih spremenilo z vidika težav, ki jih imajo ljudje, ali pa stisk, ali pa tegob? Matej, lahko ti začneš. Klemen, hvala za povabilo. Z veseljem. Hvala tudi vsem, ki ste danes z nami. V bistvu se ni kaj dosti spremenilo. Tisto, kar res opažam spremenilo, se je to, da se je velika skupina ljudi odločila, da jim je dovolj trpljenja in da so pripravljeni nekaj narediti, da jim gre boljše. To pa se je spremenilo in sem vesel. Isto vprašanje, Drug odgovor. drug odgovor. Ja, meni se zdi pa, da se je v tem času pravzaprav kar dosti spremenilo. In sicer, če je bilo na začetku, pred 20 leti recimo, se mi zdi, da je veliko stvari postavljeno v to smer na nek način, da se ljudje želijo spreminjati, ali pa da so mogoče pred časom, pred 20 leti prihajali zaradi tega, ker so imeli težave, ker so trpeli. Zdaj se mi zdi pa, da je vedno več takih, ki so ambiciozni v sebi zase in želijo se spremeniti in postajati to, kar lahko so. Da včasih, ne vem zakaj, ampak nekako je klima ali je prehod iz rib v vodnarja ali karkoli to že je, ampak mislim, da je vedno več takih in da se na nek način formirajo skupine v tem smislu. Nenazadnje tudi današnje srečanje je ena takih skupin ljudi, ki želijo več, ki želijo odkrivati, zakaj zares gre, v čem je smisel in dokam lahko. In ne samo dokam lahko in kaj lahko, ampak tudi kaj je prav. To se mi zdi, da se postopoma, počasi odpravljamo tudi kot ljudje, tudi kot človeštvo na eno pot k sebi, odkrivati, kdo, kaj vse zares smo. To je moj občutek. To je moj pogled, videnje, ki se srečujem pa z ljudmi, ki so res tako pripravljeni, ambiciozni. Seveda se strinjam, vedno je trpljenje tisto, ki na nek način spočne to pot, ta razmislek, to odločitev, ampak to se mi zdi, da lahko ljudje na svoje težave res gledajo tudi kot na priložnost, kot na blagoslov in ne samo na nekaj, kar je treba odmakniti, kar je treba premagati, kar je treba preseči in odstraniti.
Ampak da na nek način vse te težave, kakršnekoli telesne, duševne v odnosih, res lahko vedno bolj vidimo kot zrcalo. A ne, in na nek način bi tako rekel, ko se zunaj stemni in se v hiši prižgejo luči, a ne, okna, skozi katera gledamo v svet, postanejo zrcala. In ko se mi zdi, da tudi predvsem v odnosih z ljudmi, a ne, ko smo dobro, so ljudje kot okna, skozi katera gledamo v svet, raziskujemo svet, kot pa se, kot rečeno, stemni in se znotraj prižgejo luči, pa imam možnost, da se ob ljudeh in skupaj z ljudmi ozrem tudi sam nase, sam vase. Kaj bi rekla, da je cilj vajnega dela ali pa cilj teh ljudi, ki pridejo do vaju? A je to omilitev trpljenja ali bi kako drugače to opisal, Matej? Jaz bi rekel, da moja želja je, da ljudje, ki pridejo k meni, da so čim bolj samostojni, da postanejo čim bolj samostojni, da rabijo potem čim manj terapij. Ja, in da prevzamejo odgovornost za svoje delo in za svoje življenje. To je moja želja. In s tem dejansko, ko naredijo ta korak, se soočajo tudi s svojimi temnimi stranmi, ja, s tabu temami in s tistim, o čemer se ne govori. Ker tja je treba pogledati, če želimo, da nam gre lažje. In rezultati potem so ravno v tem, da odrastejo, ja, in da imajo odrasti končno starše, ki so močni, ker to si želijo. In to je moja želja, pač. Da otroci smejo biti otroci in da starši končno odrastejo in da grejo ven iz vloge žrtve, ja, in da začnejo delati na tistih preteklih odnosih v tem kontekstu. Če bi se vprašali, kaj je osnova naših odnosov, so to pretekli odnosi in iz teh preteklih odnosov ne moramo zbežati, ker imajo nas, nimamo mi njih. Ja, in imamo različne vzore in vzorce iz preteklosti in se moramo s tem potem soočiti, ja, da vidimo, kaj lahko naredimo, da mogoče definitivno spoznamo, da lahko spremenimo perspektivo opazovanja, kaj se je prej dogajalo, ja, v kateri perspektivi smo mi gledali, ja, čigavo mnenje imamo, čigavo zgodbo imamo, oziroma čigava zgodba ima nas. In velikokrat ljudje presenečeno spoznajo, da v bistvu sploh nimajo svojega mnenja o otroštvu, ampak tam je mnenje staršev, ja, mnenje mame, očeta, sta že dve različni mnenji in mnenje tistih, ki so opazovali to, kar se je dogajalo. In otrok potem verjame avtoriteti in si nekaj predstavlja, kar v bistvu ni vsa slika, ja, celega dogajanja. Vem, da so se ogromno pogovarjala o odraščanju, pa ja, v bistvu, kaj to sploh pomeni, ne? Da je nekdo neodrasel, pa odrasel. A bi lahko to malo razširil, Matej? Če ima otrok šibke starše, ne slabe starše, ampak starše, ki niso bili v svoji moči. Če ima šibko mamo ali pa šibkega očeta, močno mamo, različne kombinacije so, samo 4. Ja, šibka mama, šibek oče, šibka mama, močen oče, šibek oče, močna mama, močen oče, močna mama. In tega, ki ima močno mamo, močnega očeta, ni v današnji publiki, ker ne rab našega pogovora, ker ve, kako stvari stojijo. Ja, in je odrastel s tem. Ja. In če ima otrok šibke starše, je mogel biti kot otrok močen, da je šel skozi to. Je mogoče mogel biti močen za svojega očeta oziroma močen za svojo mamo. In to je potem, ko odraste, njegova šibkost. Ker je bil stal v pozicijah, ki niso bile njegove. In je vse hotel narediti za svoje starše, da bi jim šlo boljše, ampak v bistvu noben otrok nič ne more narediti za svoje starše. Nič. Ja, ker to ni njegova pozicija. V družini se v bistvu želimo eno tako harmonijo, kot smo jo zdaj poslušali, ko so oni igrali, ampak tudi med njimi je točno določeno, kdo bo kaj igral, kdo ima svoje note, ja, naprej dogovorjen ta red in se ga morajo držati. Ja, in v družinah velikokrat vidimo disharmonija.
Ja, in ta disharmonija potem z nami skozi življenje. In s tem se moramo soočiti, ja, da končno najdemo nazaj. Tako, pred kratkim me je nekdo vprašal, kaj sem po poklicu. Jaz sem rekel, da sem v bistvu pediater za odrasle. Da se soočajo s svojim otroštvom, da odrastejo. In sem vesel, če rad delam z odraslimi, ki so se naveličali tega, da čakajo, kaj bojo drugi naredili za njih, da jim bo šlo boljše. Ampak so sami pripravljeni nekaj narediti, da bo šlo njim boljše. Ker takoj, ko gre odraslim boljše, gre tudi otrokom boljše. Takoj. In veliko odraslih se v bistvu ukvarjajo z otroci, svojimi otroci, namesto da se bi ukvarjali s sabo. Ampak z otrokom se lažje ukvarjati. Klemen, midva sva omenila v najnem pogovoru Adlerja takrat, če se spomniš? Ne, Se spomniš? vse spomnim. In mogoče navezal bi se na to, ker smo začeli, v bistvu dosti hitro smo prišli do prednikov, pa staršev, pa primarne družine. In mogoče bi rad odprl debato glede tega, če človek verjame, da temu ne moreš ubežati, potem temu ne moreš ubežati, to se strinjam. Me pa vseeno zanima, kje začeti z tem, da umilaš trpljenje v življenju, ali pri sebi, ali greš kopat v preteklost. Pa ne vem, če bi ti to tako opisal, da je to kopanje po preteklosti, ampak ne ukvarjaš se zdaj s tem trenutkom. Ne? Adlerja sem pa omenil zato, ker on ekstremno potisne idejo v to smer. Ne? Preteklosti skoraj praktično ni, oziroma boš ujetnik nje, če ji daješ moč. Tukaj je pa cel potencial, neomejen potencial v tem trenutku, ne? Da spremeniš, da narediš drugače, da prejšnja verzija tebe umre, mogoče celo. Ja, kako močan je ta trenutek, kaj vse je v tem trenutku. Mislim, da je neka odprtost, priznanje, da ne rečem modrost potrebna, da si človek prizna, dopusti in sprejme vse to, kar v tem trenutku je. In seveda to, kar v tem trenutku je, pa tako, kot imate rekel, ne, so pa vse zgodbe moje preteklosti. Kot ta trenutek je tako kompleksen, tako poln vsega tega, kar sem jaz zdaj bil, da sem zdaj lahko tle, tak, kakršen sem. Ampak ja, bi se mogoče še navezal na Mateja, ki je rekel, da je pediater za odrasle, se mi zdi zelo posrečena beseda. Ja, jaz se seveda pri svojem delu veliko srečujem z ljudmi, ki so bili primorani prezgodaj odrasti. Temu rečem sindrom prezgodaj odtrganega jabolka, ker velikokrat je tako, da tisti, ki so bili primorani prezgodaj odrasti zaradi šibke mame oziroma šibkega očeta, kakor si rekel, ne, na nek način se napnejo, uporabijo vse potenciale, ki jih imajo, ampak zares se pa na nek način zataknejo v tem svojem razvoju. In če se ne ukvarjajo z vsem tem, ki je danes zares so, potem se lahko zgodi, da pač to, kar je usvojil, ali pa tak, kakor je bil do 5. leta, da to traja do 95. In zato, hvala Bogu, ne, potem za naše težave, za naše izzive na telesni ali duševni ravni, ki nas pravzaprav opozorijo, spomnijo, je kot rdeča lučka na armaturni plošči, ki utripa in opozarja, da v mojem življenju v tem trenutku ne več tako, kakor bi lahko bilo. Da je bilo tisto prej funkcionalno in mi je omogočilo preživetje, zdaj pa ti isti mehanizmi ali pa načini, vzorci niso več pravi in so pravzaprav zaviralni. In me onemogočajo pri tem, da sem jaz v tem trenutku to, kar bi lahko bil. Tako da se mi zdi, da je potem izziv, težava, bolezen, motnja tista, ki človeka
podpre, spodbudi in se aktivno začne lotevati stvari, ki se jih do zdaj ni. To se pravi spoznavati sebe, kdo sem, kaj sem, od kod prihajam, kaj je v meni in tako naprej. Preteklost ima nas, nimamo mi preteklosti. Tako kot imajo tudi starši nas, nimamo mi staršev. Imamo jih, ampak ne moramo se jih znebiti. Ne moramo zbežati pred svojo mamo, ne moramo zbežati pred svojim očetom. Kamorkoli gremo, bomo gledali iste prednike. In verjamem, da ne samo, da verjamem, vem, da vsak od staršev je naredil vse, kar je najboljše znal za svojega otroka. Vse. Vsaka mama je najboljša mama, kot zna biti, vsak oče je najboljši oče, kot zna biti, in vsak otrok je najboljši otrok, kot zna biti. In kljub temu vidimo, da tisto, kar je dobro, tako v enem razmišljanju sem se vprašal, kaj je nasprotje od dobro? Nasprotje od dobro je dobro namerno. In rezultati so slabi. Ker veliko dobrih staršev poznamo, ki se zelo trudijo v odnosu z otroci, in rezultati so slabi. Ker ti starši dejansko verjamejo, da v tem dobrem, ko bo iz otroka naredili, da se bo otrok lahko razvijal. Ampak vidim, v vsem dobrem, kar danes starši želijo narediti za svojega otroka, je preveč vsega dobrega. In otroci imajo polne riti vsega. In v bistvu nimajo nobene izkušnje, da bi sami padli, da se bi sami pobrali. In v tem smislu si otroci želijo strogih staršev. In dejansko vidimo, starši, ki so strogi, imajo tudi radi svoje otroke. In zato, ker imajo radi, so strogi z njimi. In ko so starši strogi, pač strogo postavijo meje svojemu otroku. In znotraj teh mej se bo otrok varno počutil. Ker bo videl, da ima dovolj močne starše, ko bo za njega poskrbeli. Dvoletnik ima meje dvoletnika, 10-letnik 10-letnika, 5-letnik ima meje 15-letnika. In otrok rabi to varno okolje. In sam ne ve, sam ne zna tega postaviti. Starši mu morajo postaviti. In to se je treba naučiti. In če nekaj se doma nismo naučili, ker naši starši niso znali, potem se lahko sami naučimo. Mislim, da mi je prejšnji teden prijatelj poslal en citat. Bom zdaj iz glave probal povedati, ampak bolje biti s prijateljem v temi, kot sam v svetlobi. Zakaj smo toliko sami? Klemen mogoče. Zakaj smo toliko sami? Ja, v bistvu veliko je, se mi zdi, da tudi tako, kako živimo, pogledamo bloke, zelo smo skupaj, ampak včasih opazujemo v kakšnem velikem mestu okna, dosti ljudi je samih, zelo smo tesno skupaj, ampak smo sami, duševno, ne? Očitno tega ne vemo, kar sem prej povedal, ne? Ja, se mi Zakaj zdi, tega ne vemo? da smo v času, kjer zelo veliko komuniciramo, kjer je veliko komunikacije razne, vedno manj je pa bližine. Po mojem, tako, tudi zaradi tega, ker se te bližine na nek način verjetno bojimo, ker tako kot je Matej govoril, ne, ker imamo z bližino v najbolj nežnem obdobju slabe izkušnje. In potem je ta način izogibajoče navezanosti, recimo, ne, taki, kjer imamo kontrolo in kjer imam dovolj veliko distanco, da sem sam pri sebi z občutkom neke varnosti. In tako, ker nobenega ni, ker mi noben nič noče, ker noben ne rine vame, sem jaz v redu. Nič mi ni treba. In to je dosti tako lagodno, razkošno stanje
samosti, ne, če hočeš, kot samost, kot samota. Ampak po drugi strani je pa to bolj večinoma, če se človek aktivno, zavestno, načrtno ne ukvarja s seboj, bolj en tak Leerlauf. In da pravzaprav se zgodbe spreminjanja verjetno začnejo šele v dvojini ali pa v trojini. Tako kot pravi, mislim, da Matejov evangelij, kjer sta 2 ali 3 zbrani v mojem imenu, sem jaz med njimi. To se pravi, takrat, ko sta vsaj 2, takrat se lahko nekaj zgodi. Takrat zaradi tega, ker pač, ko sem jaz sam, mi ni potrebno premikati svojih mej. Zakaj bi jih? Je lagodno, je komot. Vendar na nek način ni toliko ambiciozno. Ampak saj, zakaj bi pa mogel biti? Ampak potem nas pa drugi deli na nek način ženejo v povezovanja, in zato, da se uresniči to procesiranje, to napredovanje, to spreminjanje, ki v meni kliče, da rastem, da grem in postajam to, kar lahko sem. Večkrat danes sem te slišal, ne vem, ali smo se zgoraj pogovarjali, ampak uporabljaš ta besedo ambicija v kontekstu, ki ponovadi ni uporabljena. Ne? Ambicija? Ambicija. Aha. Nisi opazil? Ne, nisem opazil. Ambicija z vidika svojega potenciala pa težkih stvari, ki so v odnosni smeri, a ne? Ambicijo ponovadi uporabljamo za spet samostojnost, ne? Jaz sem ambiciozen in bom uspešen v življenju, ne? Ja. Se mi zdi, da je težko izvzeti biti ambiciozen samo sam zase, ker če sem ambiciozen sam zase, sem potem tudi za naju. Tisto, kar je dobro zame, v kar jaz investiram v sebi, pri sebi zase, je nemogoče, da ne bi šlo tudi med druge. Tako da tele je vedno taka hkratnost odnosa s seboj in odnosa navzven. In da velikokrat nam pravzaprav šele odnosi z drugimi pokažejo, v kakšnem odnosu sem jaz s seboj. Mene zapuščajo, mene prevarajo, koliko jaz zapuščam samega sebe, koliko jaz stvaram samega sebe, na kakšnih ravneh, na kakšne načine. V tem smislu, da mi ljudje držijo zrcala. Ampak ja, ta ambicioznost je v najboljšem pomenu besede mišljena. Se pravi, ja, jaz bi se rad razvil, rad bi postal boljši, kot sem danes, rad bi odkril, kaj kdo zares sem, in ko se s tem ukvarjam, to je nemogoče, da se ne bi poznalo v odnosih z ljudmi. Matej, malo glede poguma za te odnose, pa strahu. Če lahko tole malo odpremo, pa razširimo. Jaz bi se vrnil v besedo sam. Pač dobro je, da lahko sami živimo, da smo samostojni, kot odrasli ljudje, ampak ta samostojnost in samost se zelo hitro spremeni potem v osamljenost. In dejansko ta osamljenost nas potem potiska v en odnos. In to pomeni v partnerski odnos. In tukaj potem vidimo, koliko smo občutljivi na bližino. Tako, ko sami vemo, če smo bili kot otroci v bližini prizadeti, hrepenimo po bližini, ko odrastemo. In hkrati se bližine bojimo. In če smo bili, in večina je bila kot otrok prizadetih tudi v ljubezni, kot odrasli hrepenimo po ljubezni in hkrati se ljubezni bojimo. In vse to potem doživljamo v partnerskem odnosu. Ker partnerski odnos je bližina. In v partnerskem odnosu ne moramo več kontrolirati distance.
Ja, na distanco želimo imeti pod kontrolo. Ja, in velikokrat imamo distanco pod kontrolo na ta način, da dajemo v partnerskem odnosu. In se razdajemo. Tako kot smo vse hoteli narediti za svoje starše, ko smo bili otroci, tako hočemo vse narediti za svojo žensko oziroma za svojega moškega. In pač ni treba dolgo čakati, da tisti, ki se razdaje, da pregori. Ja. In bo pregoril. Tudi partnerski odnos bo pregoril. To je začetek konca na nek način. Ampak tisti, ko daje, ima ravno s tem dajanjem kontrolo nad bližino. Ja, je pač velik in nekdo je pač majhen. In partnerski odnos je odnos dveh enakovrednih v tem smislu. Dva odrasla človeka se srečata. In če še dodam, da še razširimo to sliko, v bistvu je partnerski odnos je odnos dveh družin. In opet sta enako dobri v tem smislu. Ja, ni boljše družine, ni slabše družine, čeprav imamo tak občutek. Ja. In je najboljši poligon za nekaj se naučiti v življenju. Ja, s partnerjem, ja, z otroci. Ja, tako smo mi njihovi učitelji in otroci so naši učitelji. In se lahko veliko naučimo. Ampak, a smem? Ali sploh prideta skupaj dva odrasla? Ali se pravzaprav vedno srečujemo iz svojih družin, vsak s svojimi manjki in prizadetostmi in tako naprej, kot neki ranjeni otroci, ki se povežemo na osnovi neke privlačnosti, ki je biološka, hormonska, kakorkoli. Pa hkrati je neka agenda zadaj, ravno tebe, ki prihajaš pravzaprav ali iz podobne družine ali iz nepodobne družine, verjetno so neke podobnosti tudi v tem, da lahko zdaj midva odpreva novo epoho, kjer bova pa postajala bolj odrasla drug ob drugemu. V bistvu odraščamo v partnerskem odnosu. Ja, zato poskrbi partnerski odnos. In vse tisto, kar hočemo mi spremeniti, kar nas je motilo v odnosu naših staršev oziroma naših prednikov, vsemu tistemu, čemur se upiramo. Ja, to se poudarja potem v naših odnosih. Ja, tako in tak čudovit stavek v partnerskem odnosu, ja, ko je v konfliktu, pač redko kdaj se to reče, ampak takrat, ko se reče, je tvegan ta stavek. Ja, da reče ženska svojemu moškemu, jaz nisem tvoja mama. Ja. Ali pa da moški reče svoji ženski, takšna je se kot tvoja mama. Ja, mislim, da je s tem ne bo pomiril. Mislim, da se bo njena mama v njej poudarila. Ne bo šla stran, še bolj bo takšna, kot je njena mama. Ja. Zaradi tega, ker je kot otrok ona zvesta svoji mami. In ne svojemu možu, ja, ker je dalj časa v odnosu z mamo kot z možem. Ja, in v tem smislu tudi vidim, da so naše mame in očetje za nas vse naredili tako, kot so morali narediti. Tudi oni so bili zbirčni, da smo mi danes tukaj. Tudi mi smo morali zbrati svojo žensko, da imamo točno te otroke z njo. In vse so pravilno zbirali, vse so pravilno naredili. Vsak tist dramatičen premik v našem otroštvu, ali pa če rečemo travma, vse nas je peljalo po točno tej poti, na kateri smo zdaj. Ja, in so vse prav naredili. Je pa vprašanje, kako mi pogledamo na to. Ja, z obsodbami, ja, ali pa vzamemo, tako kot smo že prej rekli, kot eno učno lekcijo. Ja. In na kak način smo potem starši povezani? Z očitki, nehvaležnostjo, jezo, ali ugotovimo, da smo lahko z njimi povezani tudi s hvaležnostjo. In tisto, kar ni preprosto, ampak ko spoznamo, da tudi tiste težke lekcije so bile kvalitetne lekcije, da smo lahko hvaležni tudi za te lekcije, ki so težke. Ja, in potem lahko spremenimo svojo pozicijo opazovanja staršev, ja, že mogoče na ta način, ko ugotovimo presenečeno, da so naši starši enkrat bili tudi otroci. Da so imeli tudi oni eno otroštvo, ki tudi na njih vplivali. Ja, in da največkrat spoznamo v tem presenečeno, da prizadet privlači nekoga, ki je podobno prizadet. Ja. Ali pa če reče mama svoji hčerki, ja, samo da ne boš takšnega tipa zbrala, kot sem ga jaz.
Ja, to je dobra popotnica za hčerko, da bo zbrala točno takšnega. 100%. Ja, ker je zvesta svoji mami in ker je zvesta svojemu očetu. Ja. Ona si bo takšnega moškega zbrala, kot si ga je zbrala njena mama za sebe. Ja, na ta način bo zvesta. Ja. In da ena od možnosti je, da gre otrok res po svoji poti, je čisto preprosta. Mama ne spodbuja svoje otroke, da imajo radi svojega očeta. In oče ne spodbuja svoje otroke, da imajo radi svojo mamo. Točno takšno, kot je. In otrok potem se lahko razvija takšen, kot je on sam, ja, ve, da ne bo tvegal mamine ljubezni, če bo pokazal, da ima očeta rad, in da bo lahko bil samo otrok. In to so sposobni zreli starši, ja, ki se tega zavedajo, pa so prišli do enega takšnega spoznanja. Ja. Da če so že oni imeli težko otroštvo, da so se v tem težkem otroštvu nekaj naučili. In da ene stvari se pač ne dela v partnerskem odnosu ali pa v odnosu z otroci. In ti potem eno temeljno spoznanje za odraslega človeka. Kaj vse se je lahko naučilo? Ja. In je povezano tudi s tem, da je pripravljen iti ven iz vloge žrtve svojih staršev. Ja. In ne čaka več, kaj bojo drugi za njega naredili, da mu bo šlo boljše, ampak je sam nekaj pripravljen narediti, da mu bo šlo boljše. In to je neka naloga odraslega. Ja, jaz to slišim, to verzijo tega sprejemanja. Se pravi, velikrat govoriš o tem, da je nekdo naredil najboljše možno, naredil je popolno, vse, kar se mi je dogajalo do zdaj težkega, me je pripeljalo na to pot, na kateri sem zdaj. To je nek res odnos neposreden z resnico, pa realnostjo, takšno kot je zdaj, ne? Ja. Lahko se tudi sprenevedamo. Zdaj pa sem hotel, imamo dve opciji, ne? Lahko rečemo, jaz verjamem, da so moji starši naredili najboljše možno, lahko pa si to samo rečem. In zdaj odnos med tema dvema je meni zelo zanimiv, ne? Se pravi, kdo je ta, ki reče, ki je mogoče celo ambiciozen, da je že tam, si zlaže. Noter pa obstaja en drug del mene, do katerega nimam neposrednega dostopa, ne? In pride na plano v takih odnosih, verjetno. In me preseneti. Sem že mislil, da sem tam, pa nisem. Ne? Se zdaj malo govorim, ne? Ampak ni vprašanja tukaj, lahko pa komentirate. Ja, se mi zdi, da to je pač proces, ne? Da je sigurno pride nek dober moment, ko rečem, zdaj pa jaz razumem, zakaj je šlo, kaj so mi naredili, zakaj sem tako zblojen, zdaj razumem, ampak to še ne pomeni, da sem vse skidal, da sem vse razčistil, da sem vse spremenil, da je še ostalo veliko senc v meni, o katerih nimam pojma. Kljub temu, da mislim, da razumem. Ampak razumeti, pa spremeniti, pa živeti drugače, ni enako. In da to pač zato je potreben proces. Meni se pa zdi, da je enako, ampak v popolnosti. Kako? V popolnosti, se pravi v popolnosti razumevanje resnice, realnosti je v popolnosti avtomatsko sprejemanje te resnice. In sprejemanje tega v popolnosti je avtomatsko drugačne življenje kot prej, ko nisem sprejemal. Ne? Ja, sam so različne okoliščine, različne razpoloženja. Enkrat sem spočit, drugič sem pod stresom in tako naprej. In se to spreminja. A ne lahko, da v nekem dobrem momentu razumem in sprejemam in sem popolnoma v resničnosti zbraten z vsem, kar je bilo. Ne? Potem pa pride nek drug moment, ko sem pa spet jezen. Ja. Pa spet drug moment, ko sem čist nemočen in tako naprej. Tako da tlele mislim, da je potreben čas in večkrat se vračati na to isto obalo, tako da valovi prihajajo in počasi odnašajo to. Preko razumevanja, preko zavestnega, drugačnega vedenja in potem novih izkušenj. In da Je čas, da se soočimo s svojimi esencami. Ker
Pač samo en človek je človek brez sence. Mrtev človek. In imamo še čas, da živimo. Ja, in dejansko so tiste potem povezane teme s sencami, ki so tabu teme, ja, o katerih noben ne govori. Ja. No, tam je največ energije. Ravno tisto, pred čemer najbolj bežimo. Ja. Tam bomo našli svoj mir. Ja, nemiru ne moramo zbežati, ker nemir ima nas. In ga lahko samo napolnimo z mirom, ampak se moramo soočiti s tistimi dogodki. Ja, našimi ali pa dogodki naših prednikov. In ni lahko, je pa možno. Ja, samo se moramo mi odločiti in moramo tudi biti pogumni, pogledati te sence. Ja. Ko če imamo senco, pomeni, da smo še živi. Nismo še tukaj. Ja, nismo še končali. Ja. In celo življenje se učimo. In to je dobro. Ne boste verjela, kaj se je zgodilo s časom. Premaknil se. Premaknil se. Ampak nisem vajen takih kratkih pogovorov, pa 2 sogovornika sem imel, tako da se vama opravičujem. Se mi zdi, da smo glih po površju popraskali, ampak poslušalci imajo itak cel dan, da mogoče v podobnih tematikah se marinirajo v njih, tako da mogoče je vseeno bil dober uvod, zato, tako da hvala vam res iz srca. Hvala lepa. Dragi gospodje, najlepša hvala tudi vam za pogovor. Vas vabim, da ostanete z nami še za trenutek na odru. Bomo dali publiki priložnost, da postavijo kakšno vprašanje, menda se jih je kar nekaj nabralo, tako da prosimo našo ekipo tehnično, da podeli mikrofone tistim, ki so najbolj zvedavi, kar po šolsko, roke v zrak, pa dobite besedo. Lep pozdrav vsem. Jaz bi pa za gospoda Škufco imela vprašanje. Jaz sem mama 3 otrok, pa se v bistvu šele zdaj spoznavam in vprašanje je, kako sem vzgajala te otroke, če v bistvu, oziroma kdo jih je vzgajal, katera verzija mene, če se šele zdaj spoznavam. Hvala. Kako vam je ime? Hvala za vprašanje. Ja. Ime? Kako vam je ime? Senada. Ja, Senada, najboljše, kot ste znali, ste vzgajali svoje otroke. In delali ste tudi napake. In to spada zraven. Pač bila ste najboljša verzija sebe. Tako so bili tudi otroci najboljša verzija sebe. Ja, tudi njihov oče je bil najboljša verzija sebe. In za te otroke ste našli ta pravega očeta. Senada kima, ne vem, ali je zadovoljna z odgovorom. Najlepša hvala za vprašanje. Še bomo dali nekomu priložnost, da nas kaj vpraša oziroma da vpraša kaj naše goste. Kar enako, roke v zrak, pogumno besedo ima. Ana, pozdravljeni. Jaz imam vprašanje za gospoda Škufco. In sicer govorili ste o teh 4 kombinacijah, močni starši, šibki starši, in me zanima, šibka mama, močen oče, pri hčerki ali pa sinu in obratno. Ali se to tukaj, so kakšne neke tipične težave, ki se pojavijo v teh kombinacijah, ki so vezane na spol otroka? To je vprašanje. Hvala lepa. Pač tipičen je vsak od nas posebej, takšen kot je, tako da milijon ljudi, milijon različnih kombinacij. Za takega otroka, ki ima močnega očeta, je hvala Bogu vsaj eden staršev je močen. Ampak to, da je njegova mama šibka, je njegova šibkost, ker prva ljubezen od otroka je mama, ne oče. In potem zna oče prevzeti tudi naloge mame, če mami ne gre v redu. In pač naše življenje se začne pri mami. 9 mesecev smo bili v njenem trebuhu. In od tukaj potem vse naprej. In tako kot sem rekel, da je najboljša mama na svetu najslabši oče za te otroke, lahko tukaj rečem, da je najboljši oče na svetu najslabša mama, ker mama ni. In ne more kot mama ni za te otroke narediti. Ja.
Najlepša hvala na tem mestu za odgovore. Publika, vam za vprašanje. Bomo pa zdajle zaploskali še enkrat obema sogovornikoma. Z nami sta bila dr. Klemen Rebolj in pa Matej Škufca.